Vse, spoštovane gospe in dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Približno leto dni je že, kar je tale knjiga, ki se imenuje Lexikon turizma, ugledala Ljubč sveta tudi v Sloveniji. Pravzaprav je zanimiva knjiga, pa šele sedaj jo na naši televiziji predstavljamo, ampak nič hudega, bolje pozno kot nikoli. In z nami v studiu je gospa doktorica Sonja Sibila Lebe, urednica slovenske izdaje Lexikona turizma. Pozdravljeni, gospa. Pozdravljeni, dobrodan. Mislim, da bi bilo treba najprej, da vas predstavim, namreč ravno v leksiku na zadaj, kar veliko piše o vas. Jaz vam to sicer nekoliko skrajšala, pa vendarle. To se pravi, naša gostja v studiu, gospa Lebe, je doktorica ekonomskih znanosti, študij ekonomije in poslovnih ved je upravila na ekonomsko-poslovni fakulteti Univerze v Mariboru, kjer je tudi magistrirala in doktorirala. Zdaj je docentka na ekonomsko-poslovni fakulteti v Mariboru in predstojnica v smeritve za turizem. Je tudi od leta 2006, to se pravi od njegove ustanovitve, dalje vodja strokovnega sveta pri multidisciplinarnem raziskovalnem inštitutu Maribor. Prav tako je tudi od leta 2007 dalje članica mednarodne organizacije, torej gospa je članica predsedstva ATMC. In recenzentka pri številnih znanstvenih revijah z področja turizma, med njimi tudi Tourism Management. Je soautorica številnih člankov, poglavij v monografijah in prispevkov na mednarodnih konferencah, doma in v tujini. Skratka, gospa Lebe, toliko, da pravzaprav ne vem, kje bi začeli. Bova se sicer omejili pri tem le le lexikonu turizma. Ampak, kljub vsem, mogoče pa nekaj besed več o njem. Namreč to je sicer prevod, ampak dopolnjen prevod s slovenskimi gesli. <tototototik> Zakaj je dejansko potrebno, da smo slovenci dobili tako le zajetno knjigo o turizmu? Um, Pravilno ste predstavili knjigo. Gre za uh, knjigo, ki je izšla v Nemščini. Poznam enega izmed treh avtorjev, ki mi je knjigo izročil. Del časa, ko sem listala po njej, bolj sem si govorila, da je nekaj takšnega, da bi mi nujno potrebovali v slovenščini, ker so zbrane vsa gesla, v bistvu vse, kar se v turizmu pojavlja, kar je v turizmu relevantnega. Ne glede na to, ali se nanaša na destinacije in njihovo poslovanje, ali na hotele, restauracije. Predstavljena je posebna posoda, naprimer, malo kdo od nas, ki prihajamo v restavracijo, ve, kako da, da se reče tistemu grejniku, ki greje, jedi v bifeju, da se temu reče Marijo in da, da se temu rečejo tudi <laughs> kot črnci, in da se temu rečejo tudi: Ben, marijo. Malo je tudi mene presenetilo, tudi sama sem se maro česa naučila oporejanja tega lexikona. In se mi zdi, da je eno, ena takšna osnovna knjiga, ki bi morala biti ne samo pri vsakem študentu, ki študira turizem, ampak tudi v vsakem podjetju, ki se tega resno lotevajo. Zato, ker je turizem izjemno dinamična dejavnost, jaz svojo skript popravljam vsake tri leta. Ker mi hiperpodalizame več ne delujejo, ker podjetja, na katera sem opozarjala, kot dobre ali slabe primere, več ne delujejo. E, sem, enako je, z, je, je v tem lexikonu, da nekatere stvari le ostajajo kot jedro, kot tista osnova, in bi bilo dobro, da imajo neki taki priročnik, po katerem lahko listajo tudi v podjetjih. E, uporabljamo ogromno angleških izrazov v turizmu, ker se enostavno. Zaradi tega hitrega, dinamičnega poslovanja, nekateri menijo, da se spohne splačast pri prevajati. Ampak samo rada dam za primer besedo Zgoščenka. Vsi so govorili o CD-ju, pa CD-ju, pa CD-ju. Ampak se je prijela. Od časa pa se je vendarle prijela. Ja, in mislim, da imate tukaj novinarji in uredniki oddaj izjemno pomembno in pozitivno vlogo. Ker pomagate ohranjati slovenski jezik, ga širiti, je jezik, ki je živa stvarina, ki dobiva nove besede, nove izraze. In se mi zdi zelo pomembno, da je to iz tujih jezikov prevedeno v slovenščino. Sodelovala sem z ogromno strokovnjaki, njihova imena so tudi navedena v lexikonu. Imela sem potem recenzente za posamezna področja, naprimer za področje poslovanja agencij. Za področje gostinstva, hotelirstva, eh, posebnega, destinacijskega menedžmenta. Z ogromno ljudmi sem se samo na kratko posvetovala o nekaterih stvarih, in tako je nastajalo neko tudi slovensko besedišče za to področje. In to se mi zdi, da je najpomembnejši prespevek tega lexikona. Da tu ni. Gre za neko situacijo, ko človek dvigne roke in reče: ja, Pač je angliško. Vsi mladijo okrog, naprimer, z besedom benchmarking. Malo kdo potem vpraša, ja, kaj je to. Ja, nekaj primeriš, ja, ampak kako primeriš in mm. kaj naj bo rezultat tega, da je na koncu neko priporočilo in da se temu reče slovensko-imunitarna presoja. To se pa da potem v enem takšnem lexikonu izvedeti. Posebnost tega lexikona je, da ni stoodstotno samo namenjen turizmu, ampak opisuje. Na kratko je, da na to tudi pojme iz splošne ekonomije, ki jih pa ekonomisti, ki se ukvarjajo s turizmom, pa tudi druge osebe, v bistvu dnevno potrebujejo. Naprimer, kot ta beseda benchmarking, ki se iz slovenskega reče, primerjalna presoja. No, takšnih stvari je tukaj v lexikonu cel kup. Kdaj pa je dejansko ta nemška verzija ugledala ljudsveta? Koliko časa se turizmu posveča toliko pozornosti, da je pravzaprav nastal lexikon? Lexikonov turizma je v svetu kar nekaj. Uh, eden zelo znanih je angliški, ker je pač angliščina uh, neki moderni uh -huh. esperanto in jo vsi, skoraj da vsi, govorimo, ki se s turizmom resno ukvarjamo, tudi zato, ker je verjetno 70 odstotkov vse resne znanstvene literature za področje ekonomije in turizma, kot dela ekonomije, zapisanega v angliščini. Uh, Eden je izšel, ena tri leta pred tem, ki ga je en znan profesor, ki je izjemno zna, znan pardon, na področju turizma in se je dobil tudi urednik ene izmed najbolj prestižnih revi, researchov turizma, in sicer, to je profesor Džafar Džafari, iranec, ki živi skoraj vse življenje v Združenih državah Amerike. Tistega je veliko ljudi uporabljalo, ampak veste. Tako kot sem rekla, turizem je izjemno dinamična stvar. Če ne bi bilo turizma, se vredno internet ne bi tako zelo uveljavil. Mi smo tisti, ki prvi poberemo vse te novosti, tehnologijo in jo potem po pomagamo širiti. Zato je prišel ta, ki sem jim ko sem dobila ta nemški izvod v roke, je bil to kar neki skok naprej, ker je veliko novih gesel. Zato sem se za tega odločila. Da omogočim tudi v slovenščini vse to znanje na kupu na enem mestu. To je znanje, morda stotih knjig, e, ogromno člankov, e, sodelovalo je sto avtorjev približno pri nastanku tega lexikona. Gre res za znanstveno knjigo, ne za nekaj, kar sem e, poljubno zbirko e, besedil ali česar koli takega. Gre za iz, zelo pomembno delo. Pravzaprav bi lahko rekli, da vsaka naslednja izdaja, ki bo, bo prav tako že spet posodobljena. To je pravzaprav knjiga, ki živi. Ali tako, pa vi živite z nami, ali vi živite z njo. Kaj ja, bi lahko rekli? Bi lahko rekli kar oboje. Tisti trenutek, ko je knjiga nastala. Uh, Iste dan, ko je izšla, ko so mi jo prinesli, sem odprla nov direktorij na računalniku in začela pisati, uh, druga izdaja, in začela v testu, uh, znotraj uvajati gesla. Uh, Verjamem pa, da mogoče ta naslednja izdaja, ki bo, ne bo več v knjižni obliki, Aha. zato ker se leksika na splošno sleli na splet. Prozročila je kar nekaj um, brezplačno dostopnih um, lexikografskih leks, le, uh, zbirk, med njimi, najbolj znana Wikipedija, ki terja, da začnemo razmišljati tako, kot je svet sej vajen, iskati gesla. Tudi sama poiščem stvari na spletu, not, yeah. in poslednji korak bi bil, verjamem, pameten, smiseln. Izida ta leksikonturizma v elektronski obliki, to bi bila naprimer naslednja reč. To je naslednja reč. Pravno sem hotela reči, da vendarle, ko pa človek prime knjigo v roke, ko, knji, ko lista po knjigi, je. je pa nek drug prijeten občutek, ki ga pa pravzaprav elektronski mediji, saj nam, ki smo živeli s knjigo in ob je. knjigi, ne moreš nadomestiti. Ampak mladi že segajo tudi po drugih. Ja. Prav včeraj sem se pogovarjala s črko, ki je zrasla s knjigami ob knjigah. Uh -huh. Je rekla, veš, meni. Verjamem, da do smrti nobena elektronika knjige ne bo mogla nadomestiti, ker tisto, ko sediš na kavču, ja, ja. se zaviješ v deko, listaš malo naprej, malo nazaj. Rečla bi elektronsko brskanje, enostavno tega ne da, tega, tega užitka. Ja, v bistvu je že tudi sedenje, ne? vedno ja. enako sedenje, ja. vedno za računalnikom, od jutra do večera, ja. Ja. pa še potem, ko bi človek morda se rád sprostil ja. in spet isto. Ja. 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 Knjiga je knjiga, zato meni je všeč, tudi tako lepa, debela, velika. Poglejte, rekli ste mi, da bo, torej knjiga je knjiga verjetno draga? Ja, knjiga je žal draga. Zaprosili smo za pomoč dve institucije, ki izdajanje knjig podpirata, to je bila RRS in JAK, javna agencija za knjigo. Uh, priložili smo priporočilo Ministrstva za gospodarstvo, direktorata za turizem in internacionalizacijo Slovenske turistične organizacije, kot dveh uh, najvišjih strokovnih, oziroma, kaj se jim državnih in institucionalnih uh, organizacij, pa ni pomagalo. Bila sem malo Aha. žalostna, ko sem izvedela za stvar, ki se mi zdi nepojmljiva, da je potem ena zbirka turističnih spisov, ki se imenuje Slovar turizma. Ki jo je izdala Univerza na primorskem, pa je dobila 150 tisoč uh, evrov podpore. To, takrat pa je človek žalosten. Mm, to je bilo mm. za tem, ko je bila podpora tej knjigi. Prosili smo za 20 odklonjeno. tisoč evrov, s katero bi lahko ceno prepolovili, da uh, ja, je odklonjena. Mm. Knjiga stane 98 evrov, da ne prebijemo tiste čarobne meje 100 evrov, ampak imam dobro novico. Za vse, ki danes gledajo to oddajo, ponuja Inštitut lexikon turizma z 20 odstotki popusta, to pomeni na mesto približno 100, približno 80, to pa mislim, da je ena stvar, ki se da že poseči po njej, in kdo se bo skliceval na to najenostavno. Piše na info, a pa inštitut Pikaci. Smo morali angleško besedo zbrat, ker Slovenski institut je bil zaseden za en kozmetični institut. Tako da mi imamo inštitute Pikaci. Kdo bo to poslal, bo prejel lexikon s popustom. No, tako, ja. Upam, da ne bo zaleglo. Namreč 20 evrov danes ni več zanemrljivo. To je pa še ena druga knjigica v zdravenju. Mogoče ja. kakšna otroška, da naslednje bravce vzgajamo na takšen način. Ja. Poglejte, ampak že tako le, če pogledamo samo na turizem. Turizem je dejansko potreboval nekaj takega. To je zelo hitro mm. raztoča veja. Mm. Ne na zadnje eh, odpirajo se vedno nova tržišča. Mm -hmm. Vse več, recimo ravno v Ljubljani opažam, mm -hmm. ne vem, če tudi v Mariboru, vse več je japonskih skupin, mm -hmm. vse več je pravzaprav ljudi, pravzaprav veliko skupin poljubljani, vidim. Torej, tudi Slovenija postaja zanimiva destinacija. Je. In izhod iz krize je lahko je. turizem pravzaprav tudi ena izmed možnosti. Kako vi recimo gledate na to? Absolutno se strinjam s tem. Turizem, turizma se ne da obiti. Turizem je največji. Socialni pojav, socioekonomski, bi lahko rekli, da imamo nekaj ekonomske koristi današnjega časa. V decembru lanskega leta je svetovna turistična organizacija simbolično obeležila milijardnega potnika. Ampak to pomeni ne, da je milijarda ljudi potovala in šla na počitnice, potovalo jih je mnogo več. Milijarda jih je vsaj enkrat prenočila nekje druge v tuji državi. S tem so prišli v te mednarodne statistike. Vemo pa, to je zakonitost, da kadar je država manj razvita kot naprimer vse. Te, Države, ki so zdaj v tem hitrem prihajanju na trge, kot je Rusija, Kitajska, Indija, eh, Južna Amerika. Tam potujejo ljudje prav tako, vendar potujejo več znotraj lastne države. Če pomislimo na Slovenijo, pred osamosvojitvijo smo potovali znotraj lastne države. Bila je sicer precej večja, kot je sedaj Slovenija, ampak malo ljudi si je privoščilo potovanje v tujino. Na počitnice pa smo vsi šli in smo bili vsi turisti, ker nismo prejnočevali doma. Ampak bili smo domači turisti. Če prištejemo še te domače turiste, zraven, pa Svetovna turistična organizacija ocenjuje, da je bilo turistov štirikrat več, to se pravi štiri milijarde ljudi, s tem, da smo mi dve verjetno potovali trikrat ali štirikrat, ljudje v zelo revnih državah, kot je vem, Angola, Somalija ali karkoli, tam pa je morda potoval vsak tisoč ali pa vsak deset tisoč obyvalec. Ne, ne komerno porazdeljeno, nekateri večkrat, ampak v povprečju to pomeni, da je to izjemna več. Ja, ki daje več bruto uh, socialnega proizvoda na svetovni ravni kot avtomobilska industrija ali kot naftna industrija, krat marsikoga preseneti. Uh, to pa je brezeneče. Ja, ja. Tudi več kot farmaceutska industrija. Čeprav no, smo neka več. družba, ki rabi več in več stimulansov, da telo naše normalno deluje. Teh... Tudi zato, da potujemo. Tudi zato, za da smo veseli in da se ja. dobro počutimo. Ja. No, zanimivo. Recimo, kakšen imate občutek, recimo, s slovenskim turizmom? Uh, slovenski turiz Ali se odpiramo na pravi način? Leksiko je že ena izmed recimo, tistih stvari, ki napovedujejo tudi določen napredek, namreč izrazi, tako, kot pravite, pravzaprav neko zanimanje za vejo kot tako. Uh -huh. uh, glavna odgovornost, glavni problem in glavna gonilna sila so podjetja, turistična podjetja, ki, so, uh, ki delujejo v Sloveniji. Um, imeli smo to srečo, da je Slovenija lahko počrpala v prejšnji finančni perspektivi zelo veliko. Sredstev, s katerimi smo lahko posodobili smojišča, s katerimi so lahko hoteli dogradili kongresne kapacitete, lahko so dogradili centre dobrega počutja in s tem postali, vsaj glede hardvera, glede tega, kako izgleda na vzven naša ponudba, apsolutno primerljivi z drugimi evropskimi in tudi svetovnimi destinacijami. Da v Sloveniji um, zaznavamo zmeraj več turistov, ki prihajajo iz Tunisa, kažejo tudi statistike. Uh, slovenski turizem raste, je v porastu, in mislim, da se to ne more spremeniti, več, da bi zdaj prihajalo do ne vem, kakšnega upada. Uh, zagotovo bo pa prišlo v slovenskem turizmu tudi do prestrukturiranja, do lastniškega prestrukturiranja, zato ker kljub temu, da smo uspešni nekje glede številk. Veliko podjetjem ne gre več ne vem kako dobro, ker ta kriza se prenaša tudi na področje turizma in jo tudi slovenska podjetja čutijo. Morda še ta podatek, približno 80 odstotkov tega, kar imenujemo turizem, so podjetja, hotelijerska, gostinska podjetja. Glavnino tega prispevajo v ta žakelj, ki mu rečejo svetovni turizem. Gledajte, še nekaj me zanima. Recimo, ali se vam zdi, da turizem odpira velike možnosti za zaposlovanje? Namreč spet, če primerjava Slovenijo uh, kot državo, kjer je v tem trenutku res veliko število brezposeljnih. In vendar, po drugi strani, ko malo, samo malo potuješ po Sloveniji, verjamem, da so tujci navdušeni, za vsakim vogalom je drugačna. Pravno ponudi neke neskončne lepote in najbrž odpira velike možnosti. Ali je za to dovolj fakulteta, ali je tu potrebna tudi neka druga želica, ah, morda volja, kdo bi vedel, kaj, kaj je tisto. Ja, jaz imam zdaj eno doktorantko, ki te stvari raziskuje in sicer na ne, enem manjšem segmentu, na segmentu tega, če močemo reči, podjetništva v turizmu. V Sloveniji smo, žal, nekaj stvari izgubili, izgubili smo neko kontinuiteto, ki jo tako zelo ocenimo in občudujemo, naprimer v Avstriji, v severni Italiji, kjer te, temelji ponudba na družinskih podjetjih. Ker človek nekje pade not, ne, tako kot rečemo. Mladi ljudje pomagajo mamam, očetu, babici, da je tako, vsaka družina je nekje upeta v to, kar se v podjetju dogaja. In znanja, niti ni treba hoditi veliko v šole, veliko stvari se naučijo. Ko, ko zaključijo neko srednje šolanje, ki je verjetno potem na področju gostinstva in turizma, gredo potem v neko šolo, kjer dobijo potem teoretične osnove, ki jim dajo možnosti, da to ponudbo, ki jo poznajo od doma, inovirajo, da jo prenovijo, da jo posodobijo, da jo prilagodijo trendom v svetu. Zato so šole absolutno super. Če pa nekdo začenja samo s šolo, lahko šolo zaključi, ampak. Praktična znanja tistemu manjka. Ne? Zato je vedno dobro, če mladi človek pride najprej v neko podjetje, ker se nauči, kjer spohod dobi tisti občutek za prakso. Vem, da mi je to rekla ena izjemno pridna študentka, ki se je poročila, ker ni v znanem podjetju, Mlada Lipa v Mariboru in mi je rekla, veste. Jaz nikoli ne bom znala tega, kar znamo, a tašča. Ona pogleda, koliko ljudi imamo v restauraciji in ve, da ima še 12 kosov zavitka, ki ga lahko proda. Jaz tega nikoli ne bom vedela, koliko še imamo in komu še lahko ponudim, in za komu moram ponuditi naslednjo sledico, ki je bila pečena, ne koliko kosov. To so te stvari, ki prihajajo s prakso in tega se v šoli ne more naučiti. Ne? Tako da mislim, da je pomembna kombinacija obojega: neke tradicije, usposabljanja, morda v podjetjih. Tu, žal, pri nas ni tako uspešen sistem, ki ga imamo, kot je v Nemčiji, ki mu rečejo: dualni sistem izobraževanja, da je človek res mladi človek pol leta v podjetju in pol leta v šoli. Potem Razume nekje, kaj mu v šoli želijo dati, zato ker ima neko podlago, ker je sam bil že udeležen in udeležen uh, pri izvajanju vseh teh del, o katerih se potem več uči v šolah. Kaj pa recimo sama šola, uh -huh. sama šola turizma je pravzaprav tako specifična, da mogoče je lažje prebroditi, če se nekdo odloči, da bi vendarle delal v turizmu ravno te začetniške težave. Um, Kaj veste, glede? mi dve težko govorimo o eni šoli. <laughs> Zato, ker v Sloveniji rastejo veste, kot gobe v jeseni, podeživel. Je še tu ena novina, pa še tam ena nova. Uh, Morda najprej omenjiva, da imamo šole na več ravneh. Imamo srednje mhm. strokovne šole, potem imamo nekaj višjih strokovnih šol in potem imamo visoke strokovne šole, pa tudi univerze, ki se tem ukvarjajo. No, Ko fakulteti imamo zdaj dve, za področje turizma, dve, ki sta pa do nedavnega imeli glavni, glavno kontinuiteto izobraževanja na področju turizma, sta pa dve ekonomski fakulteti. Prva je to področje turizma uvedla, Mariborska, par mesecev za njo pa Ljubljanska in to je bila desetletja, dolgo do, do preden. In s 17 leti, ko je bila ustanovljena turistika kot visoka šola, ne kot fakulteta, v bistvu je edina možnost, da se je kdo izobraziл na turizmu. Te diplomante so imeli v gospodarstvu radi, ker so bili ekonomisti, ker so imeli res dobro osnovo iz ekonomije, kar turizem v prvi vrsti je. Zdaj imamo kup diplomantov, morda je ta inflacija ponudbe. Ozročila tudi to, da se, ampak to ni zdaj, samo mm -hmm. za turizem, to je značilno spoh za slovensko visoko šolstvo. Mi imamo od vseh OECD držav najvišji odstotek uh, mladih, ki študirajo. In to žal ni zato, ker smo slovenci najbolj genijalni narod od vseh, ki, imajo, ki so v OECD, ampak zato, ker nekaj z našim šolstvom ne štima. Ne. Če imamo mi polovico populacije mladih ljudi v gimnaziji, potem ta gimnazija ni več. To, kar je bila v najnižjih časih, potem, so, potem je ta mladina, ki prihaja k meni. Glejte, meni se je zdaj zgodilo terenske vaje, imam trenutno ob zaključku semestra moj prejšnji šok, da na visokošolskem študijo, da ne vedo, kaj je glavno mesto Finske, kaj je glavno mesto Portugalske. Vpraša, to študent je študentje tretjega letnika turizma. Rekla, pa, če bi vi študirali računovodstvo ali rodarstvo, bi še človek razumel. Ampak tukaj, no, zdaj se mi je pa zgodilo, da me ena študentka čisto za res vpraša: A je to tam, gremo mi zdaj, kjer je uh, glava kure? A je to prek morje? Tam pa res mislim, uh, vidiš, da nekaj neštima mm -hmm. v predizobrazbi. Pred Kaj naj jaz tem ljudem potem? Tako zanimivega povem o turizmu, če jim osnove manjkajo. Veste, to je tako, da vam naj nekdo knjigo prebere, pa črk ne pozna. Ni enostavno. No? Kaj bi še lahko rekli okrog leksikona? Namreč zanimivo je, poglejte, včasih si uh, ravno predstavljamo, da je turizem po eni strani uh, bolj ali manj kulinarika, prenočevanje, ja. ampak tu le vidimo, da je vse mogoče. Tudi prevoznike imate, ja. uh, agencije, dobro, hotelirstvo. To je tudi pravzaprav neke vrste, da um, bi rekla, stara veja. Ali se turizem dejansko razvija tudi v druge smeri? Oziroma, ali ta vaš leksikon odpira tudi še kakšne, če tako temu rečem, kakšne ideje za tiste ljudi, ki pa vendarle imajo iskrice in mogoče znajo kaj prebrati. Uh, upam, da je ja, <laughs> upam, da jim daje neko zanesljivost njihovemu koraku na, potu, na poti, morda v samostojnost, ali v tem, ko se odločajo ali turizem, ja ali ne. Glede tega, kaj se je pa v lexikonu omenjenega, vsi ki so v tej, nekje, če rečemo, dobavna veriga, uh, od te prve ideje, ki nastane, ki v lexikonu ni opisana, ker je vsakeč drugačna, do vseh teh različnih vrst podjetij, ki jih človek na niza. Na ogrlico, iz katerega nastane potem to, v čemer imamo turistični aranžma. Tu morajo biti zraven prevozniki, prevoznik je lahko človek. Tudi sam, če potuješ z vlastnim avtomobilom, ampak v Ameriko se z vlastnim avtomobilom ne da priti, ne? razen če imaš duhoživec. <laughs> to se pravi, da morajo biti tu na kratko opisane tudi stvari, kot je letalski promet, kaj zraven spada, njihove značilnosti. Približno polovica vseh turistov, ki potujejo v svetovnem merilu, potuje z letalom. Pred sto leti je uh, bilo 80 odstotkov vseh turistov vezanih na vlak. Mhm. Tako da te stvari se izjemno hitro String, spreminjajo in to je to, o čemer govorim, ko govorim o tem, da je to ena izmed najbolj dinamičnih uh, vej gospodarstva, najbolj dinamičen sektor. Mogoče je še. Kakšno slabo minutko ima vas, kaj ste pozabili, kar je za vas pomembno v zvezi z lexikonom? Uh, mislim, da ne. Uh, da ljudi povabim, da pogledajo van. Nekaj knjižnic ga je kupilo, uh, kdo nima sredstva, da bi sam to uh, si nabavil. Da, uh, vse te večje, pomembnejše šole, kjer učijo turizem, so ga kupile tako, da imajo vse v knjižnici študente to delo na voljo. Tako, hvala lepa, gospa doktorica Sonja, si bila lepe. Še naprej uspešno delo, še naprej pomagajte našemu turizmu. To je delo za nas vse je. in uh, najprej gre dobro. Hvala lepa. Iskrena hvala tudi vam za vabilo in za priložnost, da, da predstavim to knjigo. Hvala.